Lepo pozdravljene vse skupaj na drugem dogodku cikla Zgradimo. Cikl dogodkov na temo stanovanjskih zadrug, ki ga zdaj v teh dveh tednih izvaja po Parku Magdalenske mreže po različnih lokacijah v Mariboru. Danes začnemo z predavanjem Karoline Babič, ki bo nam nasplošno povedala nekaj o stanovanjskih zadrugah, kaj je ta način skupnostnega načina prebivanja, življenja, zakaj je to veliko boljše in veliko lažje, v bistvu se rešujejo stanovanjski problemi na ta način. In potem nadaljujemo še v bistvu z predstavitvijo zadrugatorja, vmes pa povabljeni k komentarjem, vprašanjem, skratka, predam besed. Torej. Ja, ok, zdrav. Jaz sem si tako predstavljala, da bi pogledali v tem prvem delu, preden pride potem zadrugator, ki se bo predstavljala tudi kot primer, da bi pogledali stanovanjske zadruge res skozi perspektivo tega, da najprej kaj so zadruge, da najprej razumemo, kaj so zadruge v svoje posebnosti in da pogledamo to širšo družino zadrug svetovno, kaj to je in kaj to pomeni v gospodarsko-družbenem smislu in potem seveda konkretno, kaj so stanovanjske zadruge. Pa predvsem nisem to pripravljala potem nekih primerov iz, ne vem, tujine, da bi gledali pa to, ker potem si vedno delamo neke lušte, ki smo si že večkrat delali, ampak predvsem, kaj so tiste posebnosti v Sloveniji, pa ker se zdaj nov zakon pripravlja tiste okoliščine, ki določajo, na kak način naj mi razmišljamo o stanovanjskih zadrugah, da bi imeli malo več možnosti potem za realizacijo, ne? Se pravi, da bi izhajali iz nekih izhodišč ali pa tistega, kar je trenutno v Sloveniji, kaj določa vso pogoje, da bi smo stanovanjske zadruge lahko v Sloveniji delali. Čeprav smo jih imeli pač v preteklih družbeno-gospodarskih sistemih pred letom 91 in v pač po drugi svetovni vojni in prej že v nekih oblikah, ampak trenutno pa stanovanjskih zadrug takega tipa pravega v Sloveniji nimamo. Vse pa tu pa nekakva firma imenuje stanovanjska zadruga, ker je to ostalo od prej in so danes bolj kot ne samo upravljavska podjetja. Skratka, za uvod sem napisala en citat Klaudije Sančez Bako, v nekaj točkah se bom tu nanašala na njo, ona je zelo dobra poznavalka, profesorica zadružnih predmetov na nekaterih fakultetah, raziskovalka svetovna in ker smo se tudi mi pri naši organizaciji, nekateri tu ste se tudi srečali, mi so dosti učili od nje, imeli pri njej seminarje, poznamo pač njena gradiva, njen material in se bom na nekih točkah na njo nanašala. In recimo, da za uvod se mi zdi ta njena misel, kaj sploh so zadruge, ne samo stanovanske zadruge, mi so zelo pač nekako povzema lepo, kaj je ta zadružna pač zgodba. Spravo, razvijanje zadrug pomeni proces razvijanja potencijala človeških biti skozi solidarnost. Na nek način ona povzema, ker koliko bomo pogledali to surovo definicijo, bomo ugotovili, da sicer nas dosti nauči, ampak ta misel se mi zdi ena taka lepa vodna misel, kaj so v bistvu zadruge. Zdaj, drugače pa zadruga, da nekako razumemo, kaj je kot oblika družbeno-gospodarskega povezovanja, je najboljši pogledati kar to surovo definicijo. To je definicija, ki je zapisana v mednarodni izjavi o zadružni identiteti, ki določa nekako povezuje vse zadruge po svetu skozi različne zadružne zveze, skozi federacije in konfederacije in poskuša nekako poenotiti, kak tip družbeno-gospodarskega povezovanja zadruge so skozi 150 let zgodovine, kot so se razvijale. In ta definicija, čeprav je suhoparna, v bistvu res vsebinsko zelo dobro povzema. Pravi, zadruga je avtonomno združenje oseb, prostovoljno povezanih z namenom, da na skupne ekonomske, družbene in kulturne potrebe ter prizadevanja odgovarjajo preko podjetja v skupni lasti, ki ga upravljajo demokratično. Zdaj pač takoj, če samo izpostavimo praktično vsako drugo besedo, že povzamemo vse značilnosti, ki so za zadruge ključne. Je v bistvu avtonomno združenje oseb, se pravi, avtonomno je pomeni neodvisno od politike, od velikih ekonomskih silnic, konglomeratov, gospodarskih in tak naprej. Se pravi, te vrste avtonomija, politična in gospodarska, potem je združenje oseb in to je ključno. Za razumevanje, se pravi, zadruga je podjetje, ampak je najprej združenje oseb. Razlika med zadrugo in kapitalskim podjetjem je v bistvu v tem, da če mi recimo že jezikovno rečemo, mi smo zadruga,
mi vsi skupaj kot skupina oseb smo zadruga, če bi pa mi imeli d.o.o., bi pa vsak dali 1000 evrov, pa bi mi vsi skupaj bili imeli v lasti d.o.o. Sprej ta razlika med mi smo zadruga ali pa imeti v lasti podjetje nam nekako razloži, kaj je razlika med zadrugo pa kapitalskim podjetjem. Eno združenje oseb, drugo pa je združenje kapitala, ki je namenjen neki gospodarski dejavnosti. Ne. In to je zelo pomembno, zato ker v praksi iz dneva v dan, ko zadruga posluje ali pa nek d.o.o. ali pa d.d. posluje, ni videti razlik. Obojno je podjetje, obojno ima neke produkte, jih prodaja, ima zaposlene osebe, sledi nekim pravnim okvirjem in tak naprej. Ampak na dolgi rok je pa bistvena razlika. Če je neka združenje oseb, pomeni, da so to ljudje, osebe v nekem okolju, ki so stacionirani, imajo nek skupni interes in skupaj neke svoje cilje dosegajo. Če pa je nekaj kapital, s katerim se upravlja gospodarsko dejavnost, se ga pa da vedno odsvojiti, da se ga prodati v tretji svet, da se ga preusmeriti v nekaj drugega stran od interesa tistega primarnega, ki so ga ljudje imeli. Ne? Se pravi, kapital je nekaj vrste osamosvojeno življenje, ki lahko gre vedno svojo pot. Kadar imaš pa zadrugo kot združenje oseb, imaš pa v bistvu skupino oseb, ki mora se vedno najti konsens in se zmeniti, zakaj smo tukaj, naš skupni interes, zakaj ustrajamo. Ne moreš skupine oseb prodati nekam na konec sveta ali pa jih kar tak spremeniti od zunaj, recimo cilje od njenega delovanja. Ne. Tako v bistvu na dolgi rok se vidi, da je ta razlika bistvena, ne, da gre pri zadrugi za združenje oseb, ne pa za združenje kapitala. Kar je pomembno naprej, je prostovoljno povezanje. Se pravi, v zadrugu se ljudje ne smeje siliti. Neki sistemi, kot je delno, recimo zadružni pojavi, recimo delno po drugi svetovni vojni, so bili malo top-down. Ne? Ljudje so nekako morali skoraj da vstopati v zadruge. Ne? Zadruge smo imeli, ampak ni bilo zosti izbire. To ni čisto ok. Ne? Se pravi, zadruge morajo biti tista možnost za ljudi, da se svobodno povezujejo, vstopajo v to povezovanje, izstopajo iz njega, kadarkoli, brez da navajajo razloge in tak naprej, da to je res svobodno združevanje. Namen zadruge je vedno, da pač te osebe, ki grejo skupaj v zadrugo, odgovarjajo skozi zadrugo na neke svoje potrebe in prizadevanja. Lahko so to ekonomske, družbene, kulturne, pol bomo videli pri vrstah zadrug, lahko je to nek kulturno-umetniški skupni interes, lahko je neki skupni nabavni interes, če želimo skupaj kupovati nekaj, lahko je interes ustvarjanja delovnega mesta, če želimo ustvariti se delovna mesta, službe, spravi res, res različne stvari. In kaj pač ta definicija potem pravi, se pravi, te osebe imajo nek skupni interes, neke skupne cilje, ki jih pa uresničujejo preko podjetja. Ne, zato rečemo zadruga je po eni strani združenje oseb, po drugi strani pa je tudi podjetje. Ne. In ta skupina oseb preko tega, da oni so podjetje, potem uresničujejo neke te svoje cilje. Gre za skupno last, ki se upravlja demokratično, to pa tisto, kar je potem nekako ključno pri celi zadevi, da zadruga po sistemu en član en glas, vsi, ki so ta skupina, ki oblikujejo zadrugo, v bistvu so solastniki, čeprav to ni taka lastnina, kot si mi predstavljamo pri kapitalskih družbah. Vseeno lastnina v zadrugah mogoče zdaj v tem trenutku naredimo ni tako specifično, to pa bomo bolj pri debati o stanovanjskih zadrugah, kaj več o tem. Gre za druge vrste lastnino, za nekimi posebnostmi, naša zakonodaja tega ne loči. Če greš na banko ali pa se vpisuješ v zadrugo v neke vem, sisteme, oni smatrajo zadrugo kot na enak način lastniško strukturo kot d.o.o.-je, ampak po namenu, po teoriji, v smislu namena, zakaj nekega smotra, zakaj so zadruge ustanovljene, vidimo, da gre za neko posebno obliko lastnine, ki je naša pravna, ki je slovenski pravni okvir, pa tudi mislim, da večina svetovnih sploh ne zares ne upošteva. In seveda, da se zadruga upravlja demokratično, pomeni en član, en glas in vsi člani zadruge morajo imeti soupravljavske pravice, pa hkrati tudi morajo imeti interes, voljo, ne, da zadruge soupravljajo. Tako ta definicija, ki nekaj zgleda suhoparna v resnici, ne, je tako zelo, zelo strnjena, zelo dobro je bila usklajena. Mislim, da so veliko let po celem svetu diskutirali in usklajevali proces, da so prišli do tega, da so se poenotili. In ta dokument izjava o zadružni identiteti, poleg te definicije navaja tudi ta načela in potem še ene vrednote, ki zdaj niso tukaj, to je bilo vse nekako mednarodno usklajeno in tudi v teh načelih prepoznamo iste stvari noter, kot so definicije. Ne? Prostovoljno odprto članstvo, demokratično upravljanje, ekonomska udeležba, to pomeni, da član, ko vstopi, za vsak član dal nek vpisni delež. Vsi člani se, če mi ustanavljamo zadrugo in se zmenimo, vsak pa dal 100 evrov, potem vsak član, ki vstopi, da teh 100 evrov noter. In ko gre ven, ko izstopi, dobi to vrnjeno.
Ne, to je v bistvu vpisni delež, ki ni kapital. Tega ne vložiš noter zato, da recimo, če bi mi dali vsak 1000 evrov v delniško družbo, bi želeli, da ko ta delniška družba dobro posluje, da nam se izplačuje dividende ali pa da ko gremo ven, da gremo ven z 2000 evri. Se pravi, prihajamo v neko delniško družbo recimo z motivacijo, da podvojimo svoj kapital. Medtem ko v zadrugo, ko ljudje vstopajo kot člani, ekonomska udeležba pomeni, da prispeva nek finančni delež za to, da zadruga ima neki kapital, s katerim dela, ne, neke finance, ampak ko grejo ven, izstopajo za tem istim deležem, ki se samo določi v zadružnih pravilih ali bo mogoče valoriziran, ne, če v 10 letih recimo, da v skladu z nekak vrednostjo denarja, recimo, da se ohrani vrednost ali nekaj takega, medtem ko dividende se v zadrugah zelo redko izplačujejo, vse, kadar gre za kakva delovska podjetja, delovske zadruge, ne, ki dobro poslujejo, potem včasih tudi neki delež dobička izplačujejo delovcem, ampak delež v zadrugi ni delniški delež. Ne moreš ga recimo prodati tretji osebi. Ti lahko samo izstopiš iz zadruge. Ne moreš prodati svojega deleža. Ne. To je zelo pomembna ta razlika, ko smo prej rekli, članska organizacija je zadruga, delniška družba je, mislim, kapitalska družba je združenje kapitala in to je ta razlika. Ne. Avtonomija, neodvisnost smo tudi že prej omenili, ne, se pravi, zadruge morajo biti zasebne pobude, civilne pobude, neodvisne od politike, neodvisne od velikih gospodarskih sistemov, v smislu upravljavskem neodvisne. Ne. Seveda zadruge poslujejo znotraj gospodarskega sistema in so pač podvržene nekim principom trga in pritiskom in vsemu. Kar je zelo pomembno pri zadrugah, je to načelo izobraževanja, usposabljanja in obveščanja. Mogoče celo najbolj pomembno, bomo videli tudi pri stanovanjskih zadrugah, če želimo zgraditi neko skupnost, ki bo razumela, kaj pomeni soupravljati nek svoj skupni objekt, razvijati, mogoče graditi nove objekte in tak naprej, morajo vsi člani več čas biti dobro informirani, natančno informirani, morajo biti motivirani, da sodelujejo, morajo biti izobraženi, razumeti morajo, recimo strukturo stroškov morajo razumeti neka pravila, zato da lahko bistvo primerno o tem odločajo, so odločajo in glasujejo. Tako da bistvo nekateri, recimo ti svetovni tak poznavalci zadružništva reče, to je najbolj pomembno načelo. Ne? To je tisto, tudi če primerjamo recimo probleme demokracije na političnem nivoju, vidimo, da so podobni. Ne? Ljudje so apatični, premalo informirani, včasih premalo usposobljeni, izobraženi, da bi lahko, da bi bili motivirani, da glasujejo, da se odločajo, da bi odločali racionalno, da bi odločali v prid skupnosti, ne pa v prid nekega moče prehitrega lastnega impulza ali kaj podobnega. Ne? Isto pri zadrugah zelo pomembno, pač ravno to. Ne? Pri zadrugah je tudi zelo zanimivo, pač da imajo v teh osnovnih načeljih skrb za skupnost in sodelovanje med zadrugami, ki so v bistvu dve načeli, kjer se vidi, da so zadruge zelo močno vkomponirane v lokalno okolje in da poskušajo nekako med sabo poslovati in se suportirati. To lahko recimo postane pomembno, mi vidimo v Sloveniji, mi nimamo zadružnih bank v tem pravem smislu razvitih, čeprav imamo eno banko, ki je v lasti zadružne zveze, ampak nima neke posebne afinitete do teh razvoja recimo nekih novih zadrug. V tujini, kjer so recimo se razvile močne, na primer stanovanske zadruge, recimo v Avstriji imajo tudi banko za ta razvoj. Ne? Ko pride zadružnici tem tak dalje, če je zelo pomembno to sodelovanje med zadrugami. Ne? Pogosto tudi potem recimo sodeluje na ta način, da stanovanska zadruga dobavlja recimo hrano ali pa neke storitve izobraževanja ali pa kaj se povezuje z drugimi zadrugami. Ne? In to, ta medzadružni recimo kot neko mini gospodarsko gibanje, ne, ki se med sabo razvija recimo zelo pomembno. Tako v bistvu, to so ta neka temeljna načela in stanovanske zadruge se v bistvu razvijajo znotraj tega. Ne, se pravi, stanovanske zadruge so eden od tipov, moram sicer reči, nisem nikoli pomela, koliko procentov vseh zadrug na svetu so stanovanske zadruge, ampak manjši del, zelo mali del. Veliko več zadrug je na drugih področjih. Čisto nekaj številk, malo za občutek. Okrog 270 milijonov zaposlenih po svetu je v zadrugah. To so zaposleni v zadrugah, moramo razumeti, da so zraven še tisti člani, kooperanti, ki skozi zadruge poslujejo. Ne? Tako res veliko ljudi na svetu ima prihodke skozi zadruge. Ocenjuje se, da nekje več kot 1 milijarda članov zadrug po svetu, to je vsak sedmi zemljan. Ne? Zdaj ni nujno, da je vsak sedmi, to so statistike, koliko je članov v zadrugah. Lahko ponekod je nekdo član v 10 zadrugah. Ne? Zato, ker recimo tam, kjer so zadruge zelo razvite, da imamo hranilnice, zavarovalnice, banke,
šolstvo skozi zadruge, zdravstvo in potem je nekdo samo zato, da ima bančni račun, pa da je njegov otrok v vrtcu, pa zato, da je nekje v zdravstvenem domu, recimo uporabnih storitev, recimo je že v treh zadrugah, ne, se pravi, ponekod pa pač ljudje sploh zadrug ne poznajo in so člani. Ampak recimo Slovenci smo malo nagnjeni k članstvu, imamo mislim, da 22 tisoč društev ali 25 tisoč društev, ne, tako da smo nagnjeni k temu, da se včlanjujemo, smo potencijali, recimo, ne. Nekje več kot 3 milijone zadrug po svetu, okrog 10% vseh zaposlenih, pa tudi v Evropi so visoke številke, ne. Tudi celo zadnje leto od vas imate podatek, tudi je spet začelo število zaposlenih naraščati. Tudi neto dodana vrednost na zaposlenega je v zadrugah nižja, zato je gospodarstvo, tisti odločevalci pa to so manj zainteresirani, zato tudi investitori, kakje in tak naprej so manj zainteresirani, ampak zadruga seveda ima družbeno dodano vrednost, ki jo treba priznati, posebej vrednotiti in to pogosto ljudje, ko na zadruge pogledajo in rečejo, ja, ne, zadruge ustvarjajo za celo tretjino manj kot drugi z, nekim, z neko produkcijo. Je treba gledati to, da zadruge pač ustvarjajo veliko več družbene koristi, ki pa jo v Sloveniji zaenkrat sistematično ne merimo. Letos je ministrstvo razpisalo razpis za razvoj modela merjenja družbenih učinkov. Zdaj se bodo neki ljudje prijavili na ta razpis in razvili ta model, ki bi ga naj ministrstvo vneslo prav v uredbo, tako da bi se potem dejansko družbeni učinki lahko merili formalno in bi mogoče to pomagalo, da bi lahko začeli zagovorništvo izvajati in kazati, da obstajajo organizacije, zadruge, nevladne organizacije, socialna podjetja, ki ustvarjajo družbeno dodano vrednost, ki mogoče ustvarjajo manj v smislu klasične kapitalske vrednosti, ampak ustvarjajo družbeno dodano vrednost, ki se potem treba pridati zraven, ko se govori o tem, kaj neko podjetje prinaša ali pa organizacija prinaša družbi. Tako da to je nekaj številk o Sloveniji. Aha, zdaj pa to, pač izhodišče za naše razmišljanje o stanovanjskih zadrugah je predvsem to, da obstajajo zelo različne vrste zadrug. Se pravi, to, kar je vsem zadrugam skupno, je, da so v zadruge združenja oseb, kjer so povezani člani, ki imajo neki skupni interes. In zdaj, lahko je zelo različno, kaj se potem dogaja. Če recimo imamo 10 prevajalcev, ki imajo skupaj zadrugo, kot je v Sloveniji, recimo zadruga, jezikovna zadruga Soglasnik, kjer so prevajalci in tolmači in učitelji jezikov, potem so oni zadruga producentov. Oni so vsi, vse ko so začeli, neki SP ali pa posamezniki, ki so delali po avtorskih pogodbah, ki so iskali način, kako je delali skozi neko skupno podjetje, vsi povezani, nastopali na trgu. Podobno velja za kmetijske zadruge, to so zadruge producentov. Ne? Kmeti imajo mala kmečka gospodarstva, recimo se povežajo v zadruge in potem skozi zadrugo prodajajo svoje produkte ali pa si dobavljajo repromaterial, take stvari. Ne? To so klasične te zadruge producentov, ki jih je pač zelo veliko, ker so značilne in za kmetijstvo. V Sloveniji je to okrog 20% zadrug, potem tudi kakšna trgovina, taka storitve, obrtniki se na ta način povezujejo, športniki, umetniki in po svetu so pisatelji. Tudi arhitekti recimo so tudi značilno oblikovalci, kulturniki. Računalniški, recimo programeri, ne, se pravi, so podjetja tistega tipa, kjer je več posameznikov, ki ugotovijo, da lahko skupaj recimo nekaj ustvarjajo, pa imajo primarno vsak že mogoče nekaj SP ali pa neko lastno podjetje, pa se potem povežejo samo zato, ker imajo potem skupni trg, neke nižje stroške, se čutijo bolj stabilne na trgu. To so zadruge producentov, potem so pa so precej drugačne uporabniške zadruge. Recimo, če smo mi vsi vegani in moramo dostopati do veganske hrane, ki je mogoče težje dostopna, je draga, če kupuješ v nekih takih količinah, mogoče imaš zato manj izbire ali pa se ne znajdeš, nimaš časa, se lahko povežejo v nabavno zadrugo vegani in nabavljajo odkudrkoli pač potem večje količine, se dela distribucijo, recimo to je lahko en tak primer. Nasploh so to velike potrošniške zadruge, recimo to, kar je v Italiji Coop, ta velika trgovina, ne, kjer so pač dejansko potrošniki, kupci, tisti, ki so člani in lastniki take zadruge in so upravljajo običajno, če so to tako velike potrošniške zadruge, potem so člani imajo reprezentativne nivoje, ne, recimo, kar je to lahko 100 tisoč članov ali pa potem izvolijo neke predstavnike, ki potem na občnem zboru glasujejo, ampak tu so dejansko uporabniške potrošniške zadruge. Banke, hranilnice, velike, recimo za pol milijona člani v Kanadi,
so takega tipa uporabniške zadruge. In v to skupino spada tudi stanovanske zadruge. Zato, ker bi so stanovalec, član, je uporabnik ne, storitve, ki jo zagotavlja zadruga. Zadruga kot podjetje, kot organizacija, v primeru stanovanske zadruge, zagotavlja stanovanja, člani jih pa uporabljajo, najemajo. V nekih primerih, kjer bi bili člani, bomo pogovorili tudi lastniki, ne, se ta sistem potem malo spremeni logika, ampak vseeno, po neki strukturi, zakaj gre za uporabniško, so zadruge, to to. Polkrat pa še tak, če dodamo, ne, delovske zadruge so zelo pomembne zaradi tega, ker se delovno mesto ustvarja skozi to. Pomeni, da so delavci oziroma zaposleni v takih podjetjih večinski lastniki. Običajno gre celo tak, da so samo tisti, ki so v nekem podjetju zaposleni, tudi člani tega podjetja zadruge. In če nekdo gre v pokoj, tako ni več član in zadruge, ne, spravi neki novi, ki vstopi, postane član in dejansko so res sami sebe upravljajo kot podjetje. Takih zadrug na svetu je veliko, večji del v industriji, zdaj pa tudi malo bolj v storitvah v zadnjih nekaj desetletij, ko se močneje razvija storitve na podjetja. In so v bistvu ful velik potencial, ne, zdaj, ko imamo v bistvu vedno primankljaje delovnih mest, ko imamo vedno večjo prekarizacijo, ko se vedno bolj išče načine, kako bi se pač delovske pravice nekako krnile, ne, so delovske zadruge praktično nek odgovor, ne, ker delovci v bistvu potem podjetja so upravljajo in dejansko morajo s konsenzom vedno reševati tako vprašanja, ki jih drugače lastniki, če so zunani lastniki nekih podjetij, rešujejo seveda tak, da pač obračunavajo z delovskimi pravicami. Ne? Tako da delovske zadruge so res dober odgovor na pač kratenje delovskih pravic in pa prekarizacijo, recimo, ki je zadnja leta ful močno prisotna. Kar je tudi za zadruge recimo zanimivo in se malo povezuje tudi s stanovanskimi zadrugami, so socialne zadruge. Za socialne zadruge to so najbolj značilne mogoče za Italijo, ampak tudi drugod. Za socialne zadruge je značilno to, da predvsem po eni strani, da zagotavlja neke socialne storitve, lahko je to področje skrbstva, tudi izobraževanja, skrbstva za starejše, za otroke, za ljudi z motnjo v razvoju ali kakve druge posebnosti. Pomembno pa je to, da so dejansko po svoji strukturi multideležniške, ne, se pravi, da so člani v zadrugi tisti, ki upravljajo, so in zaposleni, če so to recimo socialni delavci v neki socialni zadrugi ali kaj, potem so uporabniki, če so to neki starejši, če je to neki dom za upokojence ali pa karkoli, če so to otroci, so potem člani njihovi starši, ne, ki so upravljajo in običajno tudi neki drugi deležniki, ki so lokalne skupnosti, kakaj društva, ki sodelujejo, ne, se pravi tako zelo raznoliki deležniki, to je za socialne zadruge značilno, so upravljajo zadrugo, kar pomeni, da zaradi te raznolikosti deležnikov, ki so člani, dejansko potem morajo več čas to s konsenza iskati, da iščejo kvalitetne storitve, ne, se pravi ta dinamika zahtevna je, ampak dinamika je tista, ki zagotavlja višji nivo potem storitev in tega, da zadruga res ostane na svoj poti, ne, zakaj ustanovljena. Potem pa še en tak, recimo, mešani neki tip razvojnih zadrug, ki so doskrat v kakem turizmu ali pa kje jih najdemo, recimo, da se zelo raznoliki deležniki od fizičnih pravnih oseb, društev, občin povežejo, ima neko razvojno, recimo, smer, pa za področje turizma, na nekem geografskem področju ali pa za kakve druge razvojne priložnosti. In vse to, recimo, so neki tipi zadrug, kjer so povsod gre za to, da so člani malo različni, njihov namen, zakaj vstopajo malo različen, način, kako se povezujejo, ali so vsi enaki tip članov, ali so različni tipi, ne. Vse to v teh različnih vrstah zadrug je lahko precej različno, se nam včasih zdi, da so popolnoma različni, ampak tisto, kar je pa vsem skupno je, imamo člane, skupino članov, ki ima neki skupni interes in to je tisti neki temelj, zakaj to obstaja. Zdaj, stanovanske zadruge, predtem gremo naprej povedati na stanovanske zadruge, bi to izpostavila pač, zadruga je vedno skupina oseb, ki sama sebi piše pravila. Ne, temeljni dokument vsake zadruge so zadružna pravila. In zadruga, v bistvu, zakon o zadrugah določa, kaj mora pravilih biti v smislu okvirja. Ampak v resnici je ta okvir zelo, zelo širok pa ohlapen. In tisto, kar je pri zadrugah, v bistvu najlepše je, da skupina oseb mora sama sebi ta pravila napisati. Ne, se pravi, gre za eno tako samo konstitucijo, ne, kot da delaš družbeno pogodbo na novo. Znotraj pravnih okvirjev, ki jih pač ima neka država, v našem primeru pa znotraj
regulativ vseh pravnih slovenskih, ampak če pogledamo, kaj je določa zadruga, člani se lahko med sabo zmenijo, na kak način bojo oni delali, zakaj, kaj počnejo, koga bojo članili, pod kakimi pogoji nekdo lahko postane član, pod kakimi pogoji ga bojo izključili. Vse to se zmenijo člani med sabo in zapišejo pravila, samim sebi postavljajo ta pravila. In vedno znova lahko ta pravila spreminjajo, seveda če se strinjajo na občem zboru, aha, spremenili bomo, nekaj bomo bolj zaostrili, nekaj bomo omehčali, nekaj bomo zelo spremenili. In fino je, da zadruga začne za pravili na začetku malo manj dodelanimi, ne, se pravi, da neke osnovne stvari določi, potem z leti, ko pa vidi, da mora neke stvari specializirano določiti, pa potem izboljšuje ta pravila. Če je le možno, je fajn, da se pravila pišejo s konsenzom, zakon določa, da se za večino, ne, se pravi, da občni zbor članov določa, kako bo zadruga funkcionirala za večino, ampak če se le da, je fajn, da zadruga poskuša dosegati konsenz v skupini. Ne. No in zdaj, če bomo govorili danes potem še o tem stanovanskem zakonu, ki se zdaj spreminja v Sloveniji, se pravi stanovanska zadruga, ne, kolikor bi pač ta zakon zdaj bil sprejet, potem bi zadruga morala pri pripravi zadružnih pravil upoštevati te določbe, ki stanovanske zadruge določajo v tem zakonu. Tako da v bistvu stanovanska zadruga, ki bi dejansko, če bo ta zakon sprejet zdaj v Sloveniji, se želela vzpostaviti in bi želela biti prejemnica tistih ugodnosti, ki bo zakon nudil, bo morala slediti temu zakonu. Drugače pa v Sloveniji nastane tudi kakva druga že po zdajšnji zakonodaji v zadrugah, lahko nastane neka stanovanska zadruga, ki bo imela svoja pravila, ki se ljudje zmenijo, ampak ne bo, ne, če ne bo ustrezna tem pogoj mogla dobiti recimo garancije od stanovanskega sklada. Ni pa zdaj recimo, da bi pa mi rekli, da trenutna zakonodaja v Sloveniji ne omogoča stanovanske zadruge, to ne drži. Ne. Čisto bolj je ta zakon o zadrugah, ki ga imamo, da se neka skupina, recimo 10 let izmeni, mi gremo zdaj skupaj zgraditi blok, je pa res, da pač ne bo dobili garancije za kredit nikjer in take stvari. Ne. To je ta razlika. Ne. Ampak te omejite, da je pa da se ne da na ti stanovanske zadruge, zdaj pa ni. Ne. Dobro, zdaj to pač, kar je pomembno in to se mi zdi, da nam je Klaudija zelo lepo razlagala, pa fajn bi bilo, no njen webinar je posnet, mogoče kdaj, če se bomo s njo pogovarjali, da bi lahko je predvajali, kakšen dolgo še pogledamo, bi se verjetno strinjala. Zanimivo razlagala, ne, rekla pač, to so skupnosti z nekim namenom, ne, to je treba vedno imeti v mislih, ne, da stanovanska skupnost, kakršnakoli, ki ko nastaja stanovanska zadruga, ne gre za sentimentalno skupnost, ne gre za družino, ne gre za prijatelje, ne gre za, ampak gre za interesno skupino. Ne? In to je treba interesno svarjava neki svoj namen, neki skupni interes. In je treba več čas imeti to v mislih, kak tip skupine to je. Ne? Ker potem to je tisto, kar več čas vodi nastajanje potem stanovanske zadruge. Se pravi, skupni cilji so, morajo biti jasni, skupna načela in skupna organizacijska oblika. To pomeni skupni cilj pri stanovanski zadrugi, pač dejansko tisti okvirni cilj skupni je jasen pri vseh stanovanskih zadrugah, da želijo ljudje imeti neka varna, kvalitetna bivališča, medtem ko kakšen tip bo bivališč po to, kaj se bo vključeval, mogoče še dodatne storitve, ali pa če bo to lastniško ali najemniško, vse te stvari so pa potem seveda res odvisne, nekatera kakšna skupina ljudi to začenja in pa vse detalje. Kar je zelo pomembno, da imajo skupna načela, nek vrednotni okvir te skupnosti, pa kar je mogoče pomembno, da ta načela niso tako oska, da so kot neki taki okvir, zato so napisali odpirali mreža, ne, da pač se ne oblikuje neka ideološko zacementirana skupina, ki ima tak vrednotni okvir, ampak da bolj mogoče, da se najde neka taka prekrivanje vrednot teh ljudi, ne, kot neka mreža, ki omogoča potem, da na dolgi rok ta skupina ima dovolj teh stičnih točk v vrednotah, da lahko zdrži. Ne, to je zelo pomembno, ne, ker dejansko tisto, kar bo na dolgi rok, bo treba bolj nekih težav reševati, je odvisno od tega, da imajo pač ti ljudje vsaj neka presečišča v svojih vrednotah. Ne. Neugodno pa je, če se vzpostavlja preveč trden okvir teh vrednot, ker lahko pride potem do neke take ideološke omejitve, ki bi potem začela se nagibati v smer nekih komun, ki pa vemo, da so v svojem, svoje strani seveda smiselne in nekateri ljudi to pritegne, ampak stanovanske zadruge nočejo biti komune in se od njih zelo razlikujejo. Ne? In je pač pomembno, da je jasno to, da
večina ljudi, ki stanovanjskih zalogah biva, je to samo en vidik njihovega življenja, ki se tu povezuje. Recimo ni nujno, da imajo celovito nekako povezana življenja vrednotno z ostalimi prebivalci. Recimo, ne. Je to recimo en tak občutljivo področje. In pa potem seveda ta skupna organizacijska oblika, ki je pa zadruga. Ne, to je pravna oblika, pomeni, da je zadruga pravna oseba, ki ima svoje lastno pravno življenje, davčno številko, račun predsednika ali direktorja, ki podpisuje pogodbe, pravila, se pravi nastopa v pravnem prometu, je zavezana vsem, vsej zakonodaji, ne, se pravi, da ima to svoje pravno formalno življenje kot, kot zadruga. Ne. Razlika recimo je tudi ta, ker v Sloveniji imamo, to smo tudi malo razmišljali, ne, v Sloveniji imamo pač po stanovanjskem zakonu zdaj to, da so stanovalske skupnosti stanovalcev v blokih, imajo neko obliko, niso pravna oseba, ampak imajo neko pravni obstoj. Ne, recimo lahko dobijo kredit Eko sklada ali pa kredit za novo fasade kot skupnost stanovalcev. Ne. Kar je zanimivo, ker niso pa pravna oseba, ki bi lahko samostojno taj, kot pravna oseba šli, nekaj pa bi si kupili kišto piva. Ne morejo ne, na to pravno osebo ne, je tega kupiti. Ne. Ampak seveda v nekih omenjenih oblikah imajo neke pravne, recimo, neke pravice ali pa neke možnosti poslovanja, že kot skupnost prebivalcev enega bloka. Ne. Medtem kot zadruga je pa potem samostojna pravna oseba, ne, ki dela vso poslovanje. To je pač pomembno, ne, da neka skupina dobi svoje pravno življenje tudi v tej formalni obliki, da lahko potem seveda posluje. Zdaj, stanovanske zadruge so pač zelo pomembne neke značilnosti, ki so skupne recimo različnim tipom in to je to, da gre za neškalkulativno deljeno lastništvo stanovanj. To je pač zelo pomembno, da je neškalkulativno, ne, ker težave, ki nastajajo v vseh sodobnih družbah na trgu stanovanj, to je to, da so se stanovanje uporabljali za špekulacije. Ne. Ker so v nekem trenutku pač dobila to svobodo, država je prenehala pač v večini primerov nadzorovati stanovanske trge in so se začela stanovanja uporabljati špekulacije in te podivjane na cene na nepremičninskih trgih so v bistvu potem ljudem onemogočile ne, dostopanje do nekih stanovanj z neko realno ceno ali pa realno možnostjo. In seveda ves postopek, kak zadruga nastane in kak je, če država pomaga in kak v bistvu funkcionira, razmerja, recimo lastniška in najemniška, je pomembno, da se ves čas zagotavlja, da nikoli zadruga ne sme preskočiti tega, da postane špekulativna ne, z svojimi stanovanji. Nihče znotraj zadruge kot član ne sme začeti svojega stanovanja naprej oddajati, nihče ga ne sme ponujati, prodajati, nič takega se ne sme zgoditi, ker potem bi v trenutku, ko bi to dopustili, bi tudi za stanovanja, ki smo jih zgradili v stanovanjskih zadrugah, postala del tega špekulativnega trga in bi seveda cene ponorele in tako naprej. Potem je pomembno tudi to izpostaviti, da in cene in to obstoj teh stanovanj v stanovanjskih zadrugah je nekje med trgom pa med tistim welfare modelom, ki smo ga mi potem razumeli kot aha, socialna stanovanja. Ne. Pa ne, mislim, pomembno je to, da stanovanske zadruge so zasebne iniciative in v bistvu nimajo odkud dobiti razlike med stroškovno ceno, da neko stanovanje zgradiš in ga odplačaš in med tisto, če bi dajal najem ljudem, ki ne zmorejo plačevati stroškovne cene. Se pravi, če so taka stanovanja v stanovanjskih zadrugi, mora država pokriti razliko. Nemogoče je, da bo recimo 50 stanovalcev lahko plačevalo toliko višjo tržno stroškovno najemnino, da bo pokrilo recimo še 5 socialnih stanovanj. Taka solidarnost si jo želimo, ampak dejansko ljudje nimamo te zmožnosti ekonomske. Ne? In je to pomembno, pa, da se to malo loči, ker dosti krat pač imamo želje, pa rečemo ha, stanovanske zadruge, da bi zagotovili tistim, ki najtežje dostopajo do stanovanj. Ampak je treba paziti, da mi ne moremo kot civilna družba, kot zasebniki graditi stanovanj, in jih sfinancirati, če ljudje niso sposobni tega plačati, če država tega ne sofinancira potem. Ne. To je vedno treba mi misliti. Ne. Neprofitno zagotavljanje stanovanj pomeni predvsem to, da niso tukaj cene neprofitne v tem smislu, kot so v stanovanjskem skladu, ker tiste cene so tako nizke, da če država tistega ne bi sofinancirala, ta stanovanje sploh ne bi moglo obstajati. Ampak neprofitno v tem smislu, da ustvarjanje profita ni cilj zadruge, cilj zadruge je, da zagotovi za stroškovno najemnino
pokrivanje stroškov kredita, da je zgradila in pa potem naprej vzdrževanja. Lahko tudi recimo so te cene najemnin take, da se oblikuje neki novi fondi za mogoče kakšne nove enote, vse to se lahko zadruga dogovori, ampak še zmeraj ne pa za ustvarjanje profita, ki ga ima potem sploh neka tretja oseba. In pa seveda gre za demokratično upravljanje skupnih stanovanj, ker to pač izhaja iz tega, da so oni zadruga. Ne, to pa je, zato pa pač stanovanske zadruge so po revnosti zadruge kot vse druge, ne, se pravi člani so tisti, ki demokratično so upravljajo, seveda pa morajo biti, tako smo rekli, ne, informirani, izobraženi, motivirani, usposobljeni, da znajo so upravljati ta stanovanja. Zdaj, ta del recimo, ne, je tisti, ki je lahko za nas bolj zanimiv za razmišljanje o nekih možnostih stanovanskih zadrug v Sloveniji. Eno so lastniške, drugo so nelastniške stanovanske zadruge. In kadar govorimo o stanovanskih zadrugah, pa sploh imamo vedno bolj v mislih tiste druge nelastniške, najemniške. Ne. Lastniške so dobre rešitve, ampak običajno na dolgi rok imajo bolj neko potem samo še upravljavsko funkcijo. Ne. Se pravi, če si predstavljamo, da stanovalci 10 ljudi si skupaj kupi neko zemljišče, zgradijo 10 vrstnih hiš, skoraj ali pa en blok, 10 stanovanji, grejo skozi postopke za pridobivanje papirjev, najemajo gradbeno mehanizacijo, firme, ki jim gradijo, je to vse na koncu ugodne, kot če bi to delal en po en vsak za svojo enoto in jim je to finančno pač ugodno in potem si naredijo etažno lastnino, na koncu razdelijo in se vsak kot lastnik vpišejo za svoje stanovanje kot lastniki, mogoče celo ohranijo stanovansko zadrugo živo, tudi potem samo zato, da so upravljajo skozi to podjetje tiste recimo skupne službe, kot so za bloke značilne ali pa tudi za kakšna naselja. Ampak v grobem gre bolj za neke vrste, bi lahko rekli, nabavno zadrugo. Ne? Se pravi, v času nabave, v smislu gradnje, da je ugodne, da to se ljudje povežejo, potem pa dejansko so lastniki posameznih enot. V nekaterih primerih ponekod obstaja tak, da ne razdelijo etažne lastnine, ampak imajo deleže. Nekdo, ki je več vložil, lahko ima večji delež, nekdo, ki ima manjši, ampak imajo deleže na skupni lastnini, živijo v vsak svoje enoti. Ne, tudi take lastniške zadruge obstajajo. Verjamem, da je to kar kompleksno, zato ker potem si že kar težko predstavljaš, ne, kaj, zakaj bi, zakaj bi potem imel sploh lastnino. Okay. Seveda tu se pojavlja veliko bolj teh vprašanj, ne, od vprašanja prodaja deležev, ali lahko za nekdo proda kar svoj delež nekomu drugemu, ali se mora drugi stanovalci strinjati, ne, dedovanje recimo, ker lastnina je, pač dedna pravica obstaja in ne moreš ničesar izvzeti iz dedovanja, ne, obstaja podlage za to, ne, vemo, da pač zakon o dedovanju je eden od nosilnih zakonov, sploh obstoja kapitalizma in neenakosti v družbi, ne, in čez dedni zakon ne moreš nič, iz dedovanja ne moreš ničesar vzeti, ne, to je sveto pravilo in zadruge s temo ne more zaobiti. Zato je pri lastništvu zelo, zelo pomembno pač se tega vprašanja tudi lotiti, dedovanja in teh stvari. So pa lastniške zadruge z značine, to je kar zanimivo, bolj vzhodna Evropa recimo, ne, pa pač nasploh država, kjer je močna nagnjenost k lastnini. In Slovenija, če bo razvijala stanovanske zadruge, imamo občutek, da bo dosti teh zadrug se pojavilo. Mislim, nič narobe, to je super, ne, ljudje se povežejo, pridejo ceneje do stanovanja, vse to. Ampak je pa značilno tam, kjer so ljudje bolj navajeni biti lastniki, želijo biti lastniki, ne? To smo tudi Slovenci. Nelastniške stanovanske zadruge pa so potem te opcije, ne? Da je zadruga lastnica nekega objekta ali pa kompleksa, pa člani potem znotraj zadruge najemajo enote, ali pa celo tako, da je zadruga najemnica objekta in nekega ali pa kompleksa, pa potem člani podnajemajo, ne? Se pravi obje opcije. Doskrat je to značilno za neprofitna stanovanja, tam, kjer se zagotavljajo, recimo, da država kaj subvencionira, pa se potem res nizke cene vzpostavljajo. In to je pogosto Kanada, ZDA. Tu pa mi najbolj poznamo pač Avstrijo, recimo pa Švico. Veliko je pač tega razvitega. Ne? To so pa potem res klasične najemniške zadruge. In slovenski ta zakon, novi o stanovanski zakon, predvideva stanovanske zadruge kot najemniške. Se pravi, opcija, da bi stanovanski sklad, na primer,
sofinanciral, dal garancijo neka zemljišča na uporabo, bi bila potem za te najemniške zadruge. Kar je pač razumljivo, ne, da država subvencionira javni interes. Javni interes je zagotavljanje dolgoročnih varnih najemniških stanovanj, ne pa pač nekih lastniških. Ne. No, ta skica mi je všeč, ki jo je nam Klaudija pokazala iz nekega zemljiškega sklada iz San Francisca, kako so razlagali, ne, pač, kadar so samostojni lastniki, ne, pač ima vsak svoj kos pite na glavi, ne, potem v housing cooperatives, v zadružnih, v stanovanjskih zadrugah, so imajo pač skupno lastnino, če so lastniki te skupne stavbe, ne, je lastnina v rokah pač vseh skupaj, nima vsak svojega koščka, ne, ker imajo pač vsi so lastniki nekega bloka, recimo, ne. Kada imaš pa klasične najemniške, zasebne najemnike, pač seveda niso lastniki ničesa, ne, nekdo tretji pač nosi to bitico, ne. Se mi zdi taka simpatična prispodoba. Zdaj, tisto, kar recimo se nekak, če povzemamo ovaj neka merila, kada razmišljamo stanovanjski zadrug, ki bi morali upoštevati, ne, ko se načrtuje zadruga recimo, ali pa postavlja neki pogoj, samo izhodišče recimo, ne, kar bi morali upoštevati je ekonomska dostopnost stanovanj, zato se pač pri, tudi slovenski zakon zdaj predviden to upošteva in tudi primerno je tudi pri lastniški zadrugi recimo, da se upošteva je, da se zagotovi stroškovna cena plus neki pribitek. Pribitek lahko ima funkcijo različno, recimo, če je najemniška zadruga, pribitek lahko pomeni tisto, kar je stroškovna cena, da se to stanovanje plača, recimo kredit, pa da se zdržuje, oziroma celo nek objekt stanovanj, ne. Pribitek pa pomeni recimo nekaj za rezervni sklad, nekaj za mogoče izobraževalni kakaj sklad, nekaj za kakaj razvojni sklad, če bi se še novi objekti gradili, pač različni so lahko razlogi, zakaj se ta, kaj ta pribitek pomeni in to skupaj potem oblikuje nek tak nešpekulativno ceno, ne. Se pravi ceno, ki je ni samo stroškovna, ima nek pribitek, ampak to ni za profit, ta pribitek je za nek razvoj recimo, ne. In znotraj tega mora pač se oblikovati ta ekonomska dostopnost. Zdaj, ampak moram povedati, to ni nizko, ne. Vedno, ko razmišljamo o socialnih stanovanjih, imamo to težavo, ne. Recimo, zelo težko v Sloveniji, koliko so malo računali, ti zgradiš stanovanje, ker bi bila najemnina manj kot je 6 evrov na kvadratni meter na mesec. Medtem, ko recimo stanovanski sklad najniže tiste neprofitne zagotavlja po, mislim, da 3,4 evra na kvadratni meter, ne. Kar bojim, da razlika do tja, da bi oni stroškovno se sploh pokrivali daleč, je velika. In zaradi tega vemo, da stanovanski skladi se podžirajo več čas, ne. In potem država več čas v njih vliva in... Ampak normalno, zagotavlja se stanovanja pač ljudem, ki ne more plačati 6 evrov, ne. In tu je ta zelo pomembna stvar pri stanovanskih zadrugah, da ne smemo tega kar pomešati, da moramo več čas imeti v mislih to razliko. Potem tudi transparentnost dostopanja. Stanovanske zadruge, kadar začnete delati neka mala skupina, pa dela nek svoj pilotni projekt, bo neka zaprta skupina, večinoma. Se bo mogoče 10 ljudi zmenilo, zelo podobnih načel, ki bojo se lotili in bojo zgradili nek taki prvi blok, oziroma nek kompleks. Kadar pa stanovanske zadruge postajajo potem večje, ko presežejo ta neki pilotne faze v nekih družbah in začne to biti kot neki način funkcioniranja, kako se stanovanje zagotavlja, je pa zelo pomembno, da je to zelo odprto. Se pravi, da je odprto, da lahko postajajo novi člani, prihajajo, se včlanjujejo in grejo na te čakalne liste. Recimo, en mi je rekel v Švici, da je 10 let sta bila za ženo na čakalni listi, da sta prišla not v zadrugo, ampak sta bila zadovoljna, koliko sta prišla not, je to do smrti in ne, je zelo visoka kvaliteta in vse to. Ampak ljudje se vpišejo, se včlanjajo in grejo na čakalne liste in čakajo, da postanejo uporabniki stanovanj potem, ne. In da je to res odprto vsem, no. Pravičnost in poštenost, se pravi, ne, da so pač ta merila pri poslovanju zadruge, dostopanju članov in tako naprej. Kakovost bivališče je ful pomembna, ne, to se potem predvsem arhitekturni nevidik in to upošteva, ne, da se pač res gradijo stanovanja, ki so kvalitetna, funkcionalna, ki imajo standarde pač više od tistega, kar danes velja, ko se v urbanih okoljih strpljeno na hitro z
visokimi apetiti po dobički, vemo, da gradijo stanovanja, ki pač jim kakovost ni v prvem planu, ne, pri stanovanjskih zadrugah je to zelo pomembno, ne, se pravi, se ne dela niti približno cenena stanovanja, ampak kvalitetna. Ne. Upravljanje in nadzor, ki je v rokah pač članov, da se ta demokracija izvaja, in pa da imajo te neke elemente integracije in vključevanja, nek socialni vidik. Lahko je to tudi, da lahko imajo del stanovanj namenjenih nekim šibkejšim skupinam, če se vključi država, občine z nekimi subvencijami, lahko da imajo recimo v tistih okoljih mogoče organizirane vrtce, skrbstvo v svojih objektih, da so pač in prostorsko in socialno družbeno vkomponirana v okolja, tako da imajo neke te elemente. Se pravi, to je taka značilnost, ki jo je treba zraven upoštevati. Zagotovo stanovanjske zadruge niso mišljene, da se getoizirajo, ne, ljudje v svoje varno okolje izven tistih okolij. Ne. Tako to so neke take skupne, recimo povzete iz, ne glede na to pač, kako različne so stanovanske zadruge, lahko neka ta merila, ki spremljajo nastajanje zadrug oziroma pogojujejo. Ne. Tu je neka statistika, ki jo je potegnila skupaj Klaudija, recimo pač je rekla tudi, da je zelo težko ocenjevati, ne, ker pač te ljudi, ki jih najdeš, so nek odstotek, koliko stanovanj v stanovanskih zadrugah, nekje od vseh najemniških stanovanj, potem nekje od vseh stanovanj, tako da je zelo težko narediti, ampak kljub temu, ne, da malo se vidijo neke številke, ne, koliko obstaja teh stanovanskih enot procentualno ali po številkah v različnih okoljih, ampak zagotovo pač so stanovanske zadruge kar tak znatni del rešitev, ne, stanovanskih posod po svetu in so načeloma tudi lahko pri nas. Zdaj pa mogoče še za nekaj podatkov o Sloveniji, ki so recimo pomembni, da razmišljamo pač o tem tudi kaj za nov zakon, ki mi se zdi fino danes, ker je ta priložnost, da potem še govorimo res o tem, če bi kakaj pripombe za stanovanski zakon podali, zdaj ko še je čas. Mogoče se nam danes posveti še kaj pomembnega, boljše, ko bomo z drugatorjem govorili. Nekaj izhodišča, ki so v predlogu zakona stanovanskega in pa neka druga, recimo številke, potreba, ki jo ocenjuje okrog 10.000 stanovanj najemniških, recimo, da v Sloveniji manjka. Tudi recimo ta podatek, da je okrog 20% stanovanskega fonda nenaseljenega, se pravi praznih stanovanj. Sicer to pomenilo nekje, ne vem, 150.000 stanovanj praznih v Sloveniji zagotovo, ne, oziroma še več, ne, po tej številki. Ja, 170, ne. Ja. V Sloveniji 1. januar, to je statističnega urada podatek, ne, koliko je bilo stanovanj in pa koliko je naseljenih, ne, 170.000 praznih, ne. Zdaj, razlogi, zakaj so prazne, so zelo različni, nekatere so pač prazne, niso sploh primerno za bivanje. Neko obdobje je bilo v Sloveniji, vemo, ko je nacionalizacija držala veliko stanovanj v neki pad poziciji, ne. Veliko ljudi noče oddajati, ki so lastniki, veliko je javnih stanovanj od občin, od skladov, ki so neprimerna, neobnovljena in niso prodana, recimo, ne. Tako veliko različnih razlogov, ampak vseeno fond je res velik, ne. Ja, pa ta podatek še mogoče, ne, v Sloveniji smo več kot 80% ljudi oziroma stanovanj je, v katerih živijo, pač, mislim, so lastniki stanovanj tisti, ki v njih živijo, ne, se pravi lastniških prav. In potem še dodatnih 11,5% je takih, ki niso najemniška, kar pomeni, da nekdo živi mogoče v stanovanju od starša, od sorodnikov in ne plačuje najemnine, se pravi, še zmeraj šteje pod lastniško, ker je verjetno neposredni dedič oziroma neposredni sorodnik. Ne. Tako da preko 90% stanovanj v Sloveniji je lastniških, ljudje živijo pač v svojih stanovanjih ali pa od najbližjih sorodnikov, tako da ne plačuje na njine. Ne. Tako da smo res visoko po teh številkah. Ne. In to tudi, ko tako malo pogledamo, sem pripravila malo za razmislek na nekaj izhodišč. Pač ta visok odstotek res lastniških stanovanj, potem ta navezanost ljudi na zemljo, na hiše, na stanovanja, vemo, da se jih tudi zelo urejamo. Mene vedno preseneti, kje po svetu, ko prideš v tudi v kakih bogatih družbah Skandinavije, pa to nima tako lepo urejeni stanovanj, kot imamo mi tako res dodelani ograj, tlakovcev v hišah. Mislim, res veliko smo pripravljeni investirati v beton. To je enkrat bil en gost na neki konferenciji, pa rekel, Slovenci ste vi pa res v beton date. In ko date v beton,
Pa nimate več denarja, da bi z njim operirali, nimate energije, vse je tam, vse je beton. Ne? Dejansko vlagamo zelo veliko beton tudi na družbene, ne vem, nekako skupnost, točno. Šole, bolnice, mislim. Ja. Lepe stene, lepe stavbe, mislim, Ja. Pa tukaj se vidi. Asfalt, ja. Pa tukaj se vidi. Res je, imamo to tendenco. Tudi v OECD poročilo, mislim, da to nekje piše, moram prav poiskati, ampak mislim, da ima celo ono strokovno oceno. Ja, in je pač to je zelo pomembno ne, za našo za značilnost. Nekaj mi dejansko, ko razmišljamo o stanovanjskih zadrugah, ne smemo razmišljati o tem, da smo mi v Avstriji videli super primere, pa Švici, moramo razmišljati, kdo smo mi, ne, kot narod, kot ljudje, koliko lahko mi zdaj spremenimo stvari, kaj so pa res izhodišča, ki so precej močna. Ne. Tudi to, da smo zelo nizko mobilni, ne, nekak se tak, vsakih 30 let nekak preselimo, tako dvakrat življenje, recimo, ne. Zato je res minimalno. Ne. Ja, ampak to izhaja iz tega, ko smo nekaj korenine pognali, oziroma naredili take močne temelje, za betonirati. Da se jih izpuliti. Ja, da se jih izpuliti. Težek je beton. Težek je beton, ja, težek je beton, točno to. Ne, to dvoje tesno povezano. Ne. Ja, potem je tudi, ok, tudi značilno, zdaj ni tu v teh podatkih, ampak dve tretjini v Sloveniji živimo v hišah, ena tretjina v večstanovanjskih objektih. To je tudi, recimo, Slovenci imamo hiše, ne. Ja, odskleda, da ta velika površina, ki jo imamo navezanost na zemljo, ne, kmetije so se pršile, ne, se pravi stavna zemljišča od kmetij so se odcepljala, mlajši so potem tam hiše gradili in to, ne, nekaj ta zgodovina, dve tretjini ljudi v hišah, ja. Potem pa ta, ne, potreba po neprofitnih socialnih stanovanjih je tudi neka, pač značilnost, ne, ker je to potreba po toliko nizki najemnini, ne, ki ni, smo rekli že večkrat, pač primerno za stanovanske zadruge, ki morajo stroškovno pokriti skozi najemnino strošek gradnje, ne, tako da treba potem to tudi upoštevati. Tako v bistvu, no, recimo neke priložnosti ali pa razmisleki za Slovenijo je, ne, da pač ja, verjetno te lastniške oziroma gradbene zadruge, kjer bojo ljudje skupaj gradili, sistem, recimo, kak omogočili boljši dostop ali bolj ugodnejši dostop do stanovanj, ampak bo to lastniški model, ker je to bolj v duhu, recimo, znamo, recimo, jaz pričakujemo, da se bojo zadruge stanovanjske Slovenije bolj razvijale. Potem druga stvar, o kateri je recimo smiselno razmišljati, da bi neke inovativne poslovne modele stanovanjskih zadrug, to smo se že pogovarjali tudi takrat pri tistem projektu, ne, kot neke posredovalnice, zadruge kot neke posredovalnice, ne, ker bi lahko ljudje vstopili, recimo, bi lahko, ne vem, starejši človek ima neko hišo, vemo, da zaradi navezanosti in seveda navezanost pomeni tudi to, da morajo podedovati tvoji nasledniki, ne, da ne smeš ti tega odtujiti pred smrtjo, ne, da bi lahko recimo starejši ljudje dali svoje nepremičnine začasno v zadrugo kot fond do smrti in dobili neko manjšo nadomestno in bi se to znotraj posredovalo in še smere po smrti človeka bi ta nepremičnina šla v dedovanje nazaj, ne, ker ljudje nočejo preprosto tudi tega narediti, ne, nočejo svojih nepremičnin, ki jih ne morejo vzdrževati in do njih ne zmorejo živeti, nočejo zamenjati, nočejo prodati, ne, če bi pa mogoče lahko skozi neko posredovanje se omogočilo, ne, da se dedovanje ne zgubi, da, ne, da gre skoraj za en fond menjav in tega, so to neke recimo opcije. Ne. Vemo, da imamo veliko teh dvostanovanskih hiš, tam iz 70-ih pa to, ne, ki so prevelike za ljudi, ki bi se tudi lahko recimo v neke izmenjevalnice recimo, ne, stanovanj, ki bi tudi lahko bile zadruge. Ne, to bi se lahko tudi take modele razvijali v Sloveniji, vključevanje starejših, ki ne zmorejo recimo financirati mlajših, ki bi recimo kombinirali in tak. Tako da tu so je tudi prostor no, za neke nove tipe zadrug, ki bi bile kot neke posredovalnice nepremičninske, ki bi ljudi na ta način povezovali. Potem tretja stvar je pač ta, ki je zdaj stanovanski zakon novo omogoča, spravi, da se stanovanske zadruge navežejo na javno stanovansko politiko, če bo stanovanski zakon sprejet v taki ali pa podobni obliki, kot je zdaj v razpravi, je vsaj možnost, da stanovanske zadruge najemniške pač nastanejo skozi to. In pa seveda ta razmejitev nekak modela stanovanskih zadrug od socialne politike, se pravi, če bodo znotraj stanovanskih zadrug se lahko razvijala socialna stanovanja, se pravi stanovanja za tiste, ki ne zmorejo stroškovne najemnine, potem mora hkrati obstajati nek model subvencij za te
tipe stanovanj, ne, da se to, da se to dvoje nekako povezuje. No. Tako to je nekaj takih izhodišč, mogoče za razmisle, glede na stanje, kjer mi smo, predvsem o tem razmišljam, zato ker mi smo zdaj, vse ne veste, ne, 2013, 2015, neke projekte, stanovanske zadruge, ful nekega povezovanja, razpravljanja in nikoli naredili koraka in nikoli ni bilo čisto jasno, zakaj v Sloveniji ne uspemo nekega pilota malega, zakaj se spet ljudi ne poveže pa skup zgradi pet stanovanski objekt kot zadruga in ga naredi kot zadruga. Se mi malo zdi, da premalo upoštevamo ta izhodišča na levi strani, da Slovenci želimo biti lastniki, da smo navezani, da tisti, ki iščejo neprofitna stanovanja v zadrugah, seveda se stvar ne izide, ker so stroškovne najemnine previsoke, zdaj imamo to neko težavo. Ne. Tu sem še samo nekaj premislekov glede stanovanskega zakona. Zdaj, stanovanski zakon je tak, da zadruge omenja, spravi notri celo poglavje o stanovanskih zadrugah. Z stanovanskimi zadrugami zakon misli najemniške stanovanske zadruge. Določeno je, da se najemniška stanovanska zadruga ima neke dajalce ugodnosti, recimo stanovanski sklad ali pa neka občina, država, da zemljišče, ampak to so neki dajalci ugodnosti, ki v pogodbah, ko dajo ta ugodnost, določijo, da stroškovna najemnina ne bo smela biti višja, se pravi, se skozi te pogodbe te omejitve naredijo, toliko pa toliko, plus neki pribitek, ne, se pravi, da se bistvo zavaruje, no, da ne bi neki špekulanti mogoče posegli v to. Tudi prepoved lastninjenja se noter potem določa, ne, se pravi, pri nekih zadrugi, ki bi zadružna pravila naredila, da lahko potem en član proda svojo stanovansko enoto drugemu članu, pa bi pa en član začel znotraj zadruge kupovati stanovanja, vemo, kaj bi se zgodilo, ne, mislim, bi prišlo do neke privatizacije v bistvu zadružnih stanovanj, ampak tisti, ki bi pač neke ugodnosti dobili skozi to schemo, se kaj tega ne bi moglo zgoditi, ker bi pač v pogodbah osnovnih bilo to določeno. Določen je, da ti dajalci ugodnosti vstopijo v lastništvo zadruge, so člani zadruge, imajo neke pravice pri upravljanju, ni sicer jasno specifično določeno, to bi se v vsaki posamezni pogodbi, ne, ampak pač verjamem pa ja seveda, da če bi, ne vem, sklad dajal garancijo ali pa neka občina dala zemljišče, da bi želela imeti v upravljavski schemi, je pa pomembno potem to, če bo ta zakon to pustil ohlapno, potem bo pa prišel do primerov in bo občina rekla, ja, mi pa zdaj hočemo imeti 51% delež priodločen v tej zadrugi, potem to ni več zadruga. Ne? Če imajo člani 49%, vsi ostali en član, ki je zadruga pa 51, ki je občina pa 51, potem se podre schema soodločenja, ki je smiselna. Ne? Tako da mislim, da predvsem je treba tu paziti na to, da imajo ti dajalci ugodnosti vpliv na to, da se ne sme lastniniti stanovanj, da se ne sme stroškovne najemnine spremeniti v neko tržno in take stvari, ne morajo pa imeti vpliva na soodločanje pri vsem. Tako da bi se mogel najti neki tak model. Notar se tudi določa, da so stanovanske zadruge paralelne neprofitnim stanovanskim organizacijam. Se pravi, že zdajšnji zakon je določal, da obstaja neprofitne stanovanske organizacije, lahko je to neka firma, neki TOO, ki gre graditi stanovanja in če bo zgradil neprofitna, ima pravice dobiti subvencije in garancije od sklada. Seveda je to tako, ne, tega vedno manj, ne, ker ni interesa zasebnega kapitala, da bi vstopal v tako zgodbo, če so tako nizke najemnine. Ampak zdaj bi dejansko zadruge tudi bile ena taka oblika. Na tem predavanju v ponedeljek, ko ga je imel gospod Richard Senži, on je predlagal ravno v tem kontekstu, da bi pač celotna stanovanska problematika prišla pod ministrstvo, ne, da več ne bi obstajali stanovanjski skladi in da bi znotraj pač tih različnih schem lastništva in najemnin, da bi se ustanovile agencije, ki bi bile pač neke tudi neprofitne osebne sicer organizacije, kot je ne vem, v kateri državi, ki bi pa urejale ta trg, se pravi, da bi zasebni lastniki stanovanj, ki naprimer se nočejo ukvarjati z najemniki, bi, da agencije bi bile posrednice med temi zasebnimi lastniki in državo,
In ti zasebni lastniki bi morali pristati, da najemnina ni komercialna, ampak pač stroškovna, ampak s tem bi pač ne imeli dela z lastniki, ker bi potem država bila tista, ki bi se ukvarjala bi se z lastniki in zdajanjem. Mislim, znajniki in oddajanjem. Ja. Ja. To bi lahko bilo pač... Ja. Dobro, mi imamo zdaj v Sloveniji pač sedaj. Ideja je super, ne? Ampak to je nekaj delna razlastninje. Ne? Ja, ja. Če oni dajo stroškovno najemnino, potem tudi ima koristi. Ne? Ampak recimo smiselno je, da... Mislim, ne da jaz ne bi bila za to, ne? Tako bi bila za to, da se prazna stanova, ki so pa dolgo prazna, pač res na nek način že skoraj da razlastninje. Ampak znotraj naše zakonodaje po svetosti lastnine ne moreš tega poseči. Zagotovo bi bilo smiselno dati neko ponudbo, ne, pa reči ljudem, če ne veš 10 let, kaj boš s to nepremičnino, pa veš, da je tam, daj v ta fond, pa nešto z njo stroško, pa možno nekaj delali kot neka začasna raba. Recimo. To si znam predstav, da bi bilo izvedljivo na dolgi rok, pa seveda je to zelo težko. Ne. Težava je, ker vemo, sistem, v katerem smo je lastnina, najbolj sveta stvar in dedovanje takoj za njo in ob njej in hkrati z njo. In to so tiste omejitve potem. Ne. Razumem pa primer, zato ker recimo masi kdo mi je že kjer rekel v tujini, da pač ko najemajo, da to res skozi velike agencije, smo ne vejo, kdo je lastnik, vse je zelo urejeno. Mi tega ne poznamo na ta način. Ne. No, tako je, mislim, v tem predlogu novele, ne, tako so da neke stvari malo meni nejasne, ampak zdaj nisem tak, da je res pozdravljati v pravnem smislu, kaj nekaj pomeni. Ne. Zato tudi pa toliko bo zadrugato, malo govorim, kaj so oni ugotavljali, ko so bili prav na tem že. To, ne, recimo vprašanje, komu bo sklad dajo poroštvo fizičnim osebam ali zadrugam, ne, in ali in zadrugam, ne, se pravi stanovanski sklad, bo dal poroštvo za kredit, a ga bo dal članu kot fizični osebi, ki bo vzela kredit, pa ga bo dal v zadrugo, ali ga bo dal v zadrugi. Ker član bo itak že moral, po teh predlogih zakona, bo moral član 10% vrednosti, če ti se moram samo odpreti. Jaz sem srednje šele za oblikovanje Maribor, pa smo danes ti za snemanje dogodka podlasice do nočne ptice. Tako bom spodne. Aha, spodne. Hvala. Prosim. Ja, povedala bom samo to posebnosti, kaj določa zakon, da bo predlog zakona zdaj stanovanskega novega določa, da višina pribitka na stroškovno najemnino ne sme biti više kot 10% najemnine, recimo, ne? To je ta pribitek, ko smo prejeli, kako bi se potem stroškovne najemnine. Se pravi, če bi strošek gradnje enega stanovanja pomenil 6 evrov na kvadratni meter na mesec naslednjih 20 let, da se to povrne, ali pa 15 let, ali pa nekaj, ne? Bo bi pač lahko 6,60 evrov bila najemnina na kvadratni meter na mesec, recimo, ne? Tisti 60 centov bi se namenjalo za neke sklade, razvojne znotraj zadruge. Pa ko še mora, samo po tem predlogu, ko bi moral zagotoviti vsak član, člani stanovanske zadruge bi morali zagotoviti 20% lastne udeležbe. Vrednosti investicije, ne? Lastna udeležba se lahko zniža na najmanj 5%, če zadruga pridobi neka nepovratna sredstva do razlike do 20%. Ne? Se pravi, to je predvideno, to se vidi tukaj in tudi v praksah, masi kje po svetu, kjer niso občine ali pa neki skupnosti regionalni prodov sofinanceri, da so stanovanske zadruge primerne, bolj primerne za srednji razred, ki ima slab dostop zaradi negotovosti, neorganiziranosti, nepovezanosti in tako. Ampak je zmožen plačevati neko stroškovno vrednost stanovanja. Niso pa potelo primerne za ljudi iz najnižjega ekonomskega razreda, ki imajo toliko minimalne prihodke, ne, da ne se morejo. Seveda pa v kombinaciji z socialnimi politikami,
pa potem to je izvedljivo. Ne. Se pravi, da so recimo subvencije tiste, ki to potem rešijo. Ne. 20% se pravi, bi moral član v taki schemi, kot je zdaj predvideva stanovanski zakon, bi lahko se neka zadruga formirala, prosila bi lahko mogoče za kako stavbno pravico na zemljišču, ki bi občina recimo dala kot za nek pilotni projekt, ampak je takega recimo, ne, ko bi se zadruga formirala, bi morali vsi člani, če bi to bilo recimo 20 stanovanj, 20 članov, gledamo v zakonu, ne, predvideva, da bi 20% mogo imeti vlastne udeležbe člani, ne. Se pravi, ko bi se gradil neki objekt, vsi člani recimo investirali 20% investicije, verjetno 20% lastne udeležbe, ne, glede na pač vrednost investicije. Ne. Zdaj, kako bi se to reševalo, ker vsak član ima en glas in vsak član bi neenako osnovni delež vpisal. Na tem, ko bo kandidirali, bo za različna stanovanja, ne, že glede na gospodinstvo, velikost, družine in tak. Ne. Spomnim, kako je potem, na primer, vrednost investicije? Na primer, da je, tako si prejegla, ja, če je vrednost, če je vrednost, če, ja, če je vrednost stanovanja, recimo stroškovna vrednost, ne vem, 100 tisoč, ne, potem je to pač 20%, 20 tisoč, recimo. To bi bil osnovni spisni delež, za njim mora, recimo, če to v obliki kredita pridobi, ali pa je to privančevalo tisti član, ki vstopa, to položi noter kot osnovni vpisni delež in če se on čez 10 let izseli, dobi to vrnjeno. Oziroma v pravila bi verjetno vpisali, da se valorizira vrednost za inflacijo ali pa nekaj, da se vse vrednost denarja ohrani, pa ne greš ti ven čez 10 let, pa denar ni več nič vredno, ampak to je pol ta princip, ne? Da potem ljudje prihajajo in mora to, tisti, ki novo član, ki pride, mora to vložiti, ampak ti ostajaš več čas najemnik, ne? Ko odideš, ni ničesar, edino lahko se pa deduje najemna pravica. To se pa lahko redi, če se zadruga odloči, potem tudi nasledniki otroci dedujejo pravico. Običajno, mi smo malo pregledali takrat za pravnikom pri tistem projektu, ne, to sem gledal, recimo se lahko v zadružna pravila vse vpiše, od odločitvenih postopkov, primeru smrti, vsega, kaj se zgodi za stanovanje. To je pa čez na skupini, da se pol zmeni. Ne. Ampak ta lastna udeležba ne pomeni, da si ti 20% solastnik. Ne. Ti si samo to vložil kot kapital in potem zdravo. In potem, v bistvu, če greš ven, če odideš, to dobiš, ne, to vrneno. Ni pa pač ta model slab, zato ker če se nekdo premisli s časom, če se seli, če želi iti v neko svojo lastniško, pač dejansko izstopi ven, če neki ljudje so na čakalni vrsti, ki bi radi prišli noter, ne, on dobi ta znesek vrnen in odide, ne, član. Ampak seveda tu je veliko stvari, ki bo zakon samo okvir določil, to pa vse odvisno od tega in kak se zadruga formira s pravili zadružnimi in ogromno bo odvisno od tega, kdo bo dajal ugodnosti, ne, ti dajalci ugodnosti, ne, če bo stanovanski sklad dal nepravičnino ali pa garancijo pod nekimi pogoji in bo tam noter ne vem kaj vse napisano, lahko to zelo spremeni, to ali bo zadruga res dobro funkcionirala ali ne. To je pa potem veliko, po mojem, ogromno bo odprto za neke projevske ali pa tudi za neki, moče malo v pogum, ne, nekih občin pa skladov, da bojo tak stvari vstopili. Ali pa tudi odprli primerov pri občin, ki bojo pokazali, kaj vse je vredno, kaj pa ni vredno. Ne. No, to so zdaj nekaj. Jaz sem pač to vsem nekaj pripravila še za pač da zamisliti, ne, kaj. Pa potem, ko bomo slišali za drugato, mogoče damo tudi še kakve predloge za... Eno vprašanje. Mi se mislo, da ta zadruga z ljudje vzpoglavljali oziroma na to nismo dajali pripom, ker to zapravo nam je nepoznano področje, ja. Ker sem jaz tu danes to prišla poslušati, ja. Da vidim in bo mogoče celo na ta del, ja. Da pregledali pa potem da dali svoje pripombe. Me pa zanima zdaj recimo konkretno, ne, da ne poznam se danjega zakona to dobro, da bi bila kaj, kak je obliki predvideva oziroma omogoča zadružništvo, ampak kaj teoretično po novem, ali lahko, ne vem, ena več stanovanjska stavba, kjer so lastniška stanovanja, recimo pač ti etažni lastniki, če so vsi, ali lahko ustanovijo zadrugo in upravljajo sami, bomo rekel to. Ja. Mislim, če se vsi stanovalci strinjajo, da... Recimo, ja. To... Lahko, mislim, to smo malo že razmišljali. Ja. Gre za to, da taka zadruga bi mogla pridobiti
opis dejavnosti upravljavca, kot je zdaj po zakonu. Zdaj ni tako enostavno, ker ti moraš kot upravljavec zagotavljati vse, vse, ne. Ampak nov zakon bi to malo omrčal, stanovanske, ne, ker bi so določili, da te stanovanske zadruge prav so lahko upravljavce tudi svojih objektov. Medtem ko zdaj bi pa bilo tako, da bi dejansko morali skupnost se za to svojo zadrugo odločiti, kot da bi zdaj se odločila za menjavo upravitelja bloka. Ne. Tako da dejansko lahko bi ustanovili firmo samo za sebe, je pa vprašanje, kaj bi se zgodilo, ne, če ta firma nima dejansko svojih zaposlenih, ki so lahko vzdrževalci in vse to, ne, če bi to stroškovno se šlo. Ampak zagotovo, glede na to, koliko je težavo na področju upravljanja, ne, se meni zdi, da stanovanske zadruge za področje upravljanja bo tudi zelo zanimive, ne, ker bi, mislim, praktično ogromno težave tu. Ne. Lahko bolj bi bilo mogoče zanimivo, da bi se uspelo več blok, več objektov, mogoče celi kompleksi. Velikost je pomembna, ne, da bi lahko res zaposlili v tisti zadrugi vzdrževalce, ki bi bili in naredili dobro kalkulacijo, da se to izide, ne, posamezen objekt bi bil premalo. Ne. Tako to bi bila bolj dobra ideja potem za izboljševanje kvalitete. To je zdaj že možno. Ne, ni. Mislim, vse je odvisno od tega, ali se stanovalci vsi strinjajo, da bo menjali upravitelja in ali bi jih res lahko dovolj objektov povezali, da bi se to finančno izšlo, ne, na količino. Ne, ni zakona, ki bi to onemogočal. Je problem, recimo imaš blok, pa recimo en stanovalec, pa se ne strinja s tem. Ker to v bistvu konsenz zahteva. Ja, celo, to zahteva konsenz. Čeprav mislim, da menjava upravitelja je dovolj večina na glasovanju, ne? Menjava upravitelja bloka. Ja, zato, ker ni lastniško vprašanje, mislim, da pri kreditih za obnovo, mislim, da je treba konsens pa nekaj stvari, medtem ko ja, to bi šlo, menjava upravitelja bila z večino na to. Ampak mogoče ne bi hotel postati član te zadruge kot lastnik in potem model več ne deluje. Ne? Mislim, malo je nesmisel, da potem ne bi vsi bili člani. Ne? To bi moral biti en tako uspešen primer, ki bi na tak način nastal in potem bi zelo promoviran, da bi potem drugi tudi. Vse to je zelo pragmatično. Ne? Če ti za polovico ne, cene ponudiš svoje sluge, kot jih ostali, upravljati. Vsako potem bi. Ja, točno to.